Njun talent je skrit tako globoko, da ga iščejo še arheologi. Andraž in Gašper. Najbolj netalentirana talenta na Radiu Fantasy. Ej, Gašper. Ja? Jaz sem tam še nekaj posnet pri kontja. Ok. Ko? Televizijo ima? Kasi ti ima noč, stari, ej? Kasi ti noč, a te dan pa kar pražga. Čak, a nije rekel, da moram tja prijeti? Ej, Andra, stari, kaj imate tu eni računalnik? Ja, bo ki si ti, jaz sem že vse pripravil, sem posnamen še, ker ima kaj tam nas podijo, pa čakaš. Vstopnice pa lahko kupite do dijemo. Tvoje je spet, no? Piknu me je! Jo, pa kaj ti žiš brze tam, ko ni treba butli? Aaaaaaau! Ko pa ti? Ko moški vece imate tudi? Veš, že pa en teden na ženskega hodbi. Kreten.